Lepo zdrav iz Kamenskega teka, ki ga organizira ŠKTD, to je športna sekcija Potoče Kamnje. Deveti Kamenski tek oziroma kros, ki se odvija po poljih oziroma tudi bi rekla njivah in vinogradih in hkrati tudi travnikih v Kamnjah. Zelo številčna udeležba samih tekačev in tekačic. Predvsem smo ponosni, da smo letos sprejeli veliko število otrok, ki so se z veseljem udeležili našega teka. Zahvala pa vsekakor je tako tekmovalkem kot vsem tekmovalcem, ki so se udeležili tega teka in tudi domačim organizatorjem, predvsem krajanom, krajankam, ki so omogočili z organizacijo hrano, pijačo pri sami organizaciji in izvedbi tega teka. Zadovoljni smo tudi za število gledalcev in samo udeležbo, tako da smo uživali in en lep dogodek športni imeli tudi v naši vaški krajevni skupini. Sem Jan Franc Kopatin in prihajam iz atletskega kluba Šedenanos pod nanos. Proga se je zdela v redi, bilo je zelo naporno, sicer je bilo neke konkurence, ma je vseeno šlo v redi. Zmaga sem seveda zadovoljen, ne? Zdaj imam dve zmagi od Biljanskih ričev in tle od Kamno. Tako da zdaj smo na dobri poti do zmage, ne? Skupnem seštevki. Hej! No, ta štart bo verjetno prav mali. Skupina je štartana. In to je skupina, ki so kateri so. Skupine 2000. Bravo! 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 Vasi Potoče, Šopla, Ilko 112, Vogrič Miro, Filipides, Strnat. 117, 120 in 114. Ja, ne, veš, za tječ se jaz sposoben, veš, pa nisem. 82 jih je na grbači in ne gre hitreje. Ne, jaz sem, ko sem... Meten aplauz! Ko sem pred 40 leti začel teči, sem si dal za nalogo, da bom tekel do 80. Letos jih je 82. Matemo? Gio. To je težka borba, še neko zgodina. No, zdaj, da nam Sanje zavaro, kako se pa tebi zdajlo. Ja, sem meni naredal zavarku. Ja, dobro. Jaz si pa malo mlči v noha. Ja, to je vse že meni povedali. To je pa po mojni vrkus. Ja, dolj menavena ritma. Tu mi paš. No, ste šlišli. Novinke, se moraš staviti, pa moraš več štartiti. Tu mi paš. Na moč, bel. Mi lih po mojim okusi, ne? Ma. Trudno sem se pa sposoje, najboljših močeh. Dobro, super. Eno,
Glede na to, da je zmagal Tratnik, ki se dobro poznaš ta isti klub, je to realno? Ja, rezultat je realen. Vse prejšnjo nedeljo sem jaz zmagal, tudi zdaj je 1-1. Aha, mahišta tekmovanje, ja, je. Proha, ko se rekel prej, ne, ta ti ne odovarja, ona ti je, ne? Ja, točno tako, ja. Dobro, hvala lepa. Številko 129 prihaja zadnji tekmovanec. Tako, za nami je 9. kamenski kros, vreme nam je več kot naklonjeno danes. Uspešno smo zaključili z organizacijo vse proge z organizacijo. Letos nam je vreme končno priskočilo na pomoč in tudi sončni žarki so posijali zadnje par minut. Strani organizacije mislim, da je bila organizacijsko, mislim, da je bila tokratna izvedba odlična, tako da zahvala in pohvala vsem organizatorjem, ki ste pač sodelovali pri naši prireditvi. Tako, ja, tekmovalno, bravo. To so izkušnje, že se vidi takoj, ki so izkušnje, ne? Zahvalili bi se pa tudi vsem tekačem, ki ste danes prišli v Kamnje in odtekli tukaj današnji kros. Naj povem, da se je prireditve danes udeležilo 142 tekačev, od tega cirka 2/3 otrok. Tekmovalci so tako kot običajno tekli na dolžini prog 300, 500 in 1000 metrov, starejši pa na 2 km 4, 6 in 8. Čestitamo na tekmovanje, uspehov vsem pred in sicer s časom 29.13. Vse današnje rezultate in fotografije si lahko ogledate v prihodnih dneh na kamenski spletni strani www.kamne.si ter na Facebook profilu Vas Kamne.